dragi gostje ali pa kar po domače, dragi prijatelji. Vsi, ki ste prišli sem, dragi ogledovalci in ogledovalke tega spletnega posnetka, kadarkoli si ga boste že pač ogledali, ne, tam zadi. Dobrodošli prav vsi. Prišli ste na okroglo mizo z naslovom Župnija. Vsi dobrodošli in na to vprašaj. Ta okrogla miza poteka v okviru socialnega tedna z naslovom V iskanju dialoga. Res, da je povod za ta naš pogovor izdaja knjige, ki jo najdete med knjižnimi novostmi založbe Emanuel. Njen naslov je Prenovitev. A smo si današnji večer zamislili kot pogovor, izmenjavo mnenj, pričevanj o naših župnijah. Zelo preprosto. Tukaj smo na eni strani mi, ki smo za to mizo, na drugi strani ste vi, ki ste v publiki. Vas bom kasneje izval, če boste hoteli. Torej, o župniji, o njeni vlogi, organizaciji, poslanstvu ter o tem, kako jo vidimo v prihodnosti. Upam, da se strinjate z mano, da ko smo bili otroci, je bila župnija drugačna, kot je danes. Če se prepustim nekoliko sanjaškemu spominu, ko smo množično hodili k šmarncam, pa se nismo imeli kam usesti. Zdaj pa vse drugače. To okroglo mizo smo naslovili z vprašanjem, ker bi radi pretresli duha naših župnij ter nas opomnili na bistveno, da ne rečem, na spreobrnjenje. Ali ni prvi sad vsake župnije ravno njena zmožnost, da v veselju izraža dobrodošlico vsem prišlekom? Pobudo za ta pogovor sta nam dala Američana, predan župan Tim Corcoran, ali kukorkoli se njegov priimek izgovori. Tom je njegovo ime. In njegov župnik Michael, ki se piše White. Oba prihajata iz, bi rekel, povprečne župnije Timonium v ZDA. Ko smo knjigo vreden kakšen let nazaj brali v izvirniku, nosi naslov Rebuilt ali po slovensko ponovno zgrajena, recimo župnija. Ne? Nismo imeli nikakršnega dvoma, da bi bilo besedilo ne samo zanimivo za našo okolico, ampak naravnost hranilno tudi za našo deželico in njene župnije. Pa ne bojte se, ne bomo se šli tistega, kar nekateri zadržkom ali počasih strahom imenujejo amerikanizacija. Prinašamo v tej knjigi iskreno pričevanje dveh naših bratov v gospodu, ki sta šla skozi težko, duhovno, pastoralno, organizacijsko in še kakšno drugo izkušnjo, ki je obrodila sad v župniji, ki bi bila lahko ena izmed naših. Denimo moja, jaz sam sem župnik na dveh, rekel bi, mejhnih župnijah. Z mano so. Bom začel na moji desni, na vaši levi. Aleš Čerin, farmacevt, domač v poslovnem in družinskem okolju. Dobar večer. Boste potem lahko aplavz vsem namenili. Doktorica Brigita Perše iz pastoralne službe Nadškofija Ljubljana. Meta Halas, prevajalka knjige Prenovitev in aktivna županka. Potem pa na moji levi magister in pater, Branko Cestnik, župnik na Frankolovem in publicist. Metka Vomberger, žena in mati, ter članica skupnosti Emanuel in na to Simon Potnik, župnik, moderator pastoralne zveze župni Sloven Gradec in še treh drugih. Dobrodošli vsi. Dobrodošli v prvi vrsti. Tako kot v cerkvi. Ni še prej. Zelo kratek čas nazaj je Aleš Čerin na svoj profil objavil kratko besedilce, ki bi ga rad javno izpostavil.
A lahko? Upam. Če sem že na profil, pa je javno. Pa je že javno, ne? Tako je, evo. Citiram ga, prav takole. Šel bom na pogovor o knjigi Prenovitev. Izhodišče za pogovor bo knjiga, ki govori, kako sta duhovnik in njegov pastoralni pomočnik v oklepaju, ki je zanimivo politolog, lotila prenove svoje župnije. Knjigo sem prebral na dušek, pazite tu, in še enkrat s podčrtevanjem. Priporočam vsem, ki imate radi svoje župnije in bi radi kaj naredili za njih. Aleš, odkot takšno nadušenje? Iz potrebe, mislim, da. To knjigo, no, sem res prebral na dušek in še potem s podčrtavanjem. Pravzaprav je ena taka lepo strukturirana besedilo, kako se dela prenovitev katerekoli organizacije, v tem primeru župnije. Jaz sem tudi navdušeno prenavljam že včasih svojo družino, najprej sebe, svojo družino, včasih kaj pri skautih, včasih pomagam prenavljati kaj v podjetju in imam občutek, da mi bo ta knjiga prišla zelo prav tudi na teh področjih. Torej, govori sicer o župniji, ampak kdorkoli, karkoli prenavlja v smislu organizacije, kakršnekoli organizacije, je to primerno čtivo za v tem smislu. Je pa seveda najbolj se pa nanaša na župnije, jaz imam rad svojo župnijo. In naša župnija je dobra župnija, ampak kako posod v poslovnem svetu ali pa kjerkoli še vendarle prostor za izboljšave. Jaz bi rad določil našega tima timonijoma, kot tukaj pravijo neko, tukaj prav določi župnik, pa ta pastoralni sodelavec, določi ta človeka, vidite ga stalno pred očmi, človeka, ki ga je treba nagovoriti, ki je oddaljen, zelo oddaljen, ki pravzaprav nikoli ne pride k maši. V naši župni imamo dva, enega bi mogoče imenoval Nikola iz Štepanskega naselja prihajam, Nikola Štefanič, enega pa Branko z Vasi. Mi imamo dva, vidi dva človeka, nagovarjamo dva tipa ljudi, kako ne rečemo. Ne? In bi rekel, župnik, njegovi pastoralni sodelavci, člani župnijskega pastoralnega sveta, bi morali imeti za vse to, te dva človeka ključmi. Podobno, kot je to tudi v organizaciji, pogledati, koga imamo. Baden Pavel, ustanovitelj skautov, je rekel, da bi poudaril pomen tega, koga imamo pred seboj, je rekel, če želiš človeka naučiti govoriti angleško, moraš človeka poznati. Dobro je pa tudi, da znaš angleško. To je pretiraval seveda, da se razumemo, ampak pomen, koliko je pomembno, da vemo, koga imamo pred ljudmi. Torej, prihajate iz katere župnije? Sveta Štefana. Ali ste razumeli, odkje je to? Ja, v Štepanskem naselju. Ja. Pa pokrivamo 15.000 ljudi približno v Štepanskem naselju in pa vaške zaselke po obrobju Ljubljane. Ne? In imamo dva tima timonijuma. Ne? In bi bil vesel, če bi jih enkrat določil, pa jih nagovoril. Pa to ne, one, ki so že zelo blizu, ampak one, ki so oddaljeni. No? Oddaljeni. Mi je bilo zanimivo v tej knjigi, kako, kako jasno je tukaj, kako jasno sta izrazila tega človeka vizija. Ne? Želimo pripeljati k Kristusu zgubljene in zahtevati več od cerkvenih ljudi. In ko sva to začela, sva imela vojno. Tako, zelo jasno in tudi sam si predstavljam, da ko se bo to začelo, da bo vojna ja, po naših župnijah, ampak začel pa se bo proces. Ja. Hvala lepa za enkrat, bomo mogoče malo zaostrili, malo kasneje. Mogoče gremo z ljubljanskega z ljubljanske metropolije na Mariborsko, ne? K vama, ki sta oba župnika. Mogoče, Simon, nam razložiš, kva pomeni župnik, moderator. Zdi se mi, da nam ta pojem ni ravno domač.
Ne. Moji farali ne vejo za to. Ne vejo? Jaz sem kako češ to povedati, jaz sem župnik moderator. Župnik sem kazali, mislim. To je za crkvene dostojanstvenike, da me imajo tam, da vejo koga za krvašek zagrabiti. Ne? Kdo je glavni krivec, zakaj? To je po crkvenem pravu. Ne, župnik, kaj zdaj je to? Pač, ker ne vemo kak pa kaj, 4 župnije so, 2 župnika sva, zaradi tega sej crkveno pravo predpostavlja to. Sej redovniki, to se ni nič tak novega. Samo mečkofijski, smo malo tako se lovimo, zdaj ga iščemo poti. O tem škoda besed, no. Okay. Če kaj bolj pametnega. Mogoče to, da še župnije, recimo, to, predvsem to, ne, 4 župnije zdaj na novo. Marsikdo se že ukvarja s tem. V Sloveniji je vedno več župnikov, ki pač že imajo eno zraven, 2, 3, 4, 6 župnij, na primorskem klasika. V Francijo, ko sem prišel, sem se povaril z župnikom, 30 župnij. Kaj zdaj to? Ne? Zdaj pač nekje, ko poslušaš, kak je to drugje, je ena zgodba, knjigo bereš o Timo, ena zgodba, ko ga pa tu srečuješ, ga pa ne prepoznam, recimo, ali pa kaj sem zdaj, ko se sedem župnikom rekel, dobiš zraven župnijo, kaj zdaj to pomeni konkretno. Mm. Zdaj, pastoralna zveza, edino to je pač tisto, kar gre zelo v nos, vsem nam, ker ne vemo, kaj je to, to je v knjigi tudi izpostavljeno, ne? Tisto, kar ne vem, se strašim, druge pa to, a je to res odgovor na potrebe, resno vprašanje, resna samopolitika. Tako, pač, kar lahko spregovorim z našega konca je to, da 2 župnika, sva sožupnika v 4 župnijah in skupaj iščeva to, kar bi sicer en župnik delal. In bi bilo bolj normalno. Mm. Zdaj pač 2 poskušava. Rečemo, da to je najtrat novost. Ja, Simon, tudi ti si mi rekel, da ne vem, če si prav tako uporabil to besedo, ampak vsekakor, da si knjigo zelo hiter prebral, ne vem, če na dušek. Imaš kakšno misel odbranja? Ja, zelo me je, mislim, en čas sem odvračal pogled proč, ker nisem imel cajta, pa nekako mi nisem imel luštov. Ampak ko sem začel brati, me je pa potegnil, ker sploh tam, ko je začel napake naštevati svoje, ki ste delali, si bilo kao, meni piše. Res je me tukaj zagrablo, parkrat sem se na Pip spomnil, Pip me tam prepričal, ravno, ker je bil samo kritičen, ne, ker to malo nekako ne znamo ali pa nočemo. No in tudi isto, tako je šlo to, potem pa tudi tiste težave, ki sta jih imela, identično, ne, od tisto frontalni napad do tožbe, do pisma, anonimnih pism na škofijo in podobne stvari. Zaradi tega, če uro predstaviš, oziroma krišče, svečo. Res, no, zanimivo. Nima se isto dogajalo. Wow, to mi je bilo ena stvar, ki me je. Ampak kar me je pa fasciniralo, je pa to, kar ste ti, Aleš, prej omenil, ne? Ko sta samo reflektirala, ali pa njuna želja. To, najprej me je to zagrablo. Priznala sta si, ali bomo ostala mevžasta, a sva apostola, oziroma sva poklicana. Kaj zdaj? In posta si priznala, ne gre, in sta šla iskat. Šla sta v sosednje župnije, okrog sta si, tu se pa jaz ne prepoznam. Jaz si predstavljala, že jaz sem v tebi, malo cajt, ne, kaj zdaj? Udva, to sta ona dva počela, eno obdobje, na konference sta hodila okrog, raziskovala sta, se ni možno fotokopirati, ne, se ona zva se že zavedeta. Ampak, da bi sama ponotranja, tu me je zadela. Bilo res všeč, me je nagovorilo. Drugo pa tisto, kar si ti umenil, Aleš, do zdaj smo mili do notranjih, pa strogi do zunanjih, v bistvu pa ravno obratno. Mili do onih, ki prihajajo, pa strogi do sami sebe znotraj. No in tu potem nastane mesarsko klanje. Ja, in se mi zdi knjiga potem tudi potujeno pot, ki pa je verjetno vse posod drugačna. Zato, ker je vsak župni drugačen, ker je Koroška drugačna od tega tu. To pa res mogo vsak stopiti v svoje čevlje in iti, pa biti priča. Mm-hmm.
bistvo mi je pa to njuna ljubezen. No, meni je to, ona dva nista šla, jaz imam večkrat občutek, da, da mi rešujemo župnijo in da sem jaz župnik kot en pitbull na okopih tam z čelado in pazi zdaj, ne, čuvam monštranco, pa tudi, če je prazna. Pozabim pa na tisto, na vsako malenkost pa pozabim, na Jezusa. Na tu, tu, ja, no, rečemo večkrat, ne, Jezus pa postane tista malenkost, obrobna malenkost. Se mi zdi, nija doba, res ta, sem začutil to ljubezen, res, pa iskreno ljubezen, ker mi tudi lahko napišemo še eno sinodalni dokument slovenski. Kako imamo radi mlade, to smo že pisali, ne? Kako so prvenstvena naloga, pa obrobni so naš cilj. Po pa, ko se otrok zadere pri maši, pa že imamo grdo gledam, kaj bo naredila. Ne? Tako, tu, tu sta me zagrabila, čisto pa malo prizemljila, recimo. Hvala lepa. Branko, preden ti postavimo kakšno bolj vizionarsko vprašanje, me zanima, kako je biti župnik na Frankolovem? Ja, v bistvu tako, da jaz ne vem, zakaj tudi odsoj delam, ker pri nas so vsi otroci pri veruku in vsi pogrebi so cerkveni. Res? Ja. Sem lahko kar vstal pa šel. si uspešen župnik? Ne veče sem uspešen, ker pa je tam veliko droge tudi. Zelo malo otrok pri maši, ne? Vsi pri veruku, skoraj ne vedno pri maši. Vsi kopani po cerkveno, komaj kdo, da zna, kak je oče naš daj zmoli. Pač ena taka podeželjska župnija, ne, je Frankolovo, ki ima močno tradicijo in lahko pač opazuješ to moč tradicije. Kako tradicija vleče naprej, če tudi že vse drugo maga, če tudi že osebne vere je malo, ne, ampak vleče naprej in znotraj tega vleče tudi neke vsebine, ki so naravno religiozne, naravna potreba po religioznem izražanju, ne vem, tole z buterami in to, ne, in ki so še vedno evangeljske, na tiho, vendarle moralne, etične odločitve, ki se navdihujejo pri evangeliju. Seveda pa, obenem pa en veliki manko v tistih pričakovanjih, ki smo jih nekoč imeli župniki, da bodo v nedeljah cerkve polne in podobno, ne. No, tako da imam eno tako schizoidno župnijo, na zune po številkah pač wow, ne, potem pa navznoter pa ni tako wow, pač tako kot vsaka druga sekularizirana navznoter. Ne. In tudi tu vidim tole, kako smo s Pipom zadeli ta problem osebne vere. Sicer zdaj Luther v grobo pravi juhuhu, slovenski katoličani so končno skapirali. Jaz sem to skapiral že pred 500 leti. Malo smo protestantsko potegnili v Pipo, ne, s tem, s to koncentracijo na osebno vero. Ampak vse analize in vse je kazano to, da moramo to storiti, ne, da se... Veliko smo se ukvarjali s prenovo struktur, premalo smo se pa vprašali o krizi Boga, o krizi religioznosti ali pa o oblikih religioznosti, ki so dejansko danes pred našimi katoličani. Ne? In te pogojuje tudi župnijsko življenje. Tole je tak nekako ta situacija. No? Ok, hvala lepa. Se bomo vrli. Samo že en krog, prvi krog sklenimo. Metka, lahko poveš, od kje prehajaš, kjer je župnije? Mm-hmm. Prehajam iz... Župnija je zdaj poročena na župniji Ježica, Ljubljana Ježica. Rodila pa sem se na Štajerskem, župnija Mozirje. In se mi zdi, da sem tudi jaz sad enega župnijskega misjona, tega še prej tradicionalnega, ljudskega. In se mi zdi, da so res misjoni zelo pomembni. Zame osebno je pomemben, ne vem, moment, trenutek milosti, ki se pač lahko damo na razpolago, da Bog po nas deluje. Mm. Ne, si to mislim. Ja, hvala lepa. Meta, od kje prehajaš? Jaz sem sicer z Ljubljane, zdaj sem že tri leta pa živim na Dolenjskem, Dobrova pri Škocjanu, tja sem se preselila po poroki. Tako. Bila sem že v večjih župnijah, tako doma, ne, del župni, tekom pač mojega življenja, ko sem se selila.
Ko sem se poročila, imam tako izkušnje z velikimi mestnimi župnijami, takimi polnimi življenja, dogajanj, pa tudi z manjšimi, z dvema manjšima, podeželskima bolj, ali pa tako nekako tradicionalno pač obarveno. Tako. Ok, hvala lepa. Brigita, odkje ste vi? Ja, rodila sem se v Ljubljani in do 4. razreda osnovne šole sem spadala pod župnijo Ljubljana Šiška. Tam so, to je frančiškanska mestna župnija. No, potem smo se preselili na Dolenjsko, kjer sem bila v župniji Mokronog. To je pa ena taka manjša podeželska župnija. Ko sem prišla študirati in potem sedaj, sem prišla pa spet nazaj v Ljubljano, pa sem po raznih župnijah. Ljubljana, Šentvid, Ljubljana, Stožice. Tako da sem že od malega spoznala predvsem to razliko med veliko mestno župnijo pa malo podeželsko, precejšnje. To me potem spodbudilo, da sem naprej in sedaj na škofiji predvsem fokus na župniji. Ja, rekel sem, da delate na pastoralni službi nadškofije Ljubljana, kar pomeni v grobem, da vete, kaj se dogaja v ljubljanski nadškofiji. Ja, ljubljanska nadškofija ima 233 teritorijalnih župnij pa eno personalno bolniško. Ima največ župnij, mislim, od ostalih škofij. Ne? In ljubljanska nadškofija dejansko obseže se mi zdi kar vse tipe župnije, se pravi take čist majčkane, a ne najmanjša župnija ima 110 prebivalcev samo, pa potem tlele v Ljubljani čez nekaj 10 tisoč. Ne. In se opazi, ne, ker imamo precej podatkov, ki se izbira že 50 let, duhovniki vsako leto spolnjujejo vprašalnike. In potem sem naredila analizo, ker se mi zdi, da se spodobi, da ne bojo duhovniki samo pošiljali mi pa v Vatikan, pa da se dobi en feedback, kakšno je stanje. In pokazalo se je, da so razlike glede na to, kje leži župnija, ali je to v mestu, pri mestu ali vasi. Tako, kot je pater Brane omenil, on je omenil Vaško, župnijo, tam so to tradicionalna verska praksa dokaj visoke, imate precej višji procent osnovnošolcev obiskuje verouk, več katoličanov hodi v nedeljo k maši, skratka vse tradicionalne oblike vernosti so večje na vasi, kakor v mestu, ampak povsod pa se vidi, da je v upadu zadnja desetletja. Se pravi, ugotavljamo, da imamo vsako leto, desetletje manj katoličanov, nedeljnikov, veroučencev, krstov, cerkvenih porok. To ni samo v Sloveniji, to je posod v evropskih deželah, zato potrebujemo zdaj proces načrtovanja. Potem, poleg tega, naši duhovniki se v povprečna starost se dviguje. Recimo leta 2000 je povprečna starost 50 let, 55, danes je že 60. In z ljubljansko nadškofijo sem malo analizirala, kako je to bilo. Takšna so predvidevanja, približno čez 10 let pričakujemo večji upad števila duhovnikov. Takrat bo prišlo verjetno v soupravo eno tretjino župnij. Danes jih imamo sedmino. Zakaj takšen upad? Glede na starostno strukturo duhovnikov in glede na to, kakšno je število sedaj bogoslovcev v semenišču. Takšen upad kar naenkrat zato, ker v času drugega vatikanskega koncila, ki je bil pred pol stoletja, takrat se je veliko mladih fantov odločilo za duhovni poklic. Tudi tista populacija je bila malo številčnejša. Takoj po vojni, tam v začetku 70-ih let, so začeli, torej so se odločili za duhovni poklic, no in hoteli ne bojo več mogli delovati na župniji,
Torej, pričakujemo malo večji upad, takrat bojo souprave ali pa kaj drugega, kakšni moderatorji, ne vem, v katero smer se bo odločil. Potem svetla točka, ne, zdaj sem govorila samo nekih takih depresivnih bolj podatkih, svetla točka so pa verniki, ki delujejo v majčkanih skupinah na župnijah. Sedaj je že okrog 7% takih, ki so vključeni v manjše skupine. Največ delujejo v bogoslužnih službah, kot so pevci v raznih zborih, ministranti, bravci beril, molitvene skupine, biblične, zakonske, mladinske, vročne skupine. No, tukaj se opaža, da je bolj malo, skor dve tretjine sodelavcev je dejavnih v bogoslužnih skupinah. Ena tretjina v oznanjevalnih. Samo 6% vseh župnijskih sodelavcev je dejavnih na področju diakonije, se pravi služenja. Tukaj bi bilo dobro, da bi mal večji poudarek, ko se prebuja karizme, ne? Ker je, da bi čim več vernikov bilo sodelovalo na župnijah. Da bi potem, ko se bo predvsem naloga duhovnika pa župnijskega pastoralnega sveta, je torej v prihodnosti, da bi še več karizem vernikov skušali odkriti in jim dati možnost sodelovanja in potem mislim, da je kar dovolj za okay, nekaj. Hvala lepa. Šli smo malo pač na nič ne de, ne, na splošno škofijsko stanje, ampak vrnemo se k knjigi. V nekem trenutku avtorja napišeta, da je prvi trenutek, ko bo župnija zapisala svoj, kar Amerikanci imenujejo mission statement, zaprav poslanstvo župnije. Vprašanje malo vsem. Ne, tisti, ki ste prebrali, ste ga videli. Tisti, ki knjige niste prebrali, ne, pač, to je župnija, ki ima izjavo o svojem poslanstvu. Zakaj mislite, da je to pomembno? In kakšna se vam ta izjava zdi? Simon, mogoče začneš. Ja, jaz mi shvali iz sebe najprej. Ne bo to moja osebna izpoved, tudi jaz ima dolgo časa problem, kaj to župnik. Čutil sem, da se moja poklicanost tebe s tem, za kar me je gospod poklical. Torej to, kar ljudje z mene pričakujejo, ali pa zahtevajo, ali pa morda celo škof, je nekaj druge, kar me Bog kliče. In sem videl, da moje duhovništvo ni isto, ni identično kaj to župnik. In se mi je zdelo, da samo 20% tega, za kar sem poklican, lahko delam, če govorim lahko številkah. Delam pa 8% takih stvari, ki sploh ima dobene veze z mojim duhovništvom. In jih ne znam. In jih nočem znati. In jih ne bom znal. Ker sem tudi tako trmast. Pa bi mogoče kdo rad, da to znam, pa da to obvladam, pa da to naprej. Recimo, ker sem prečkrat bil razočaran in se mi je še zalomilo in tako naprej. To izhajam iz tega. In zdaj, to sem tudi rekel, ne, kar sam sebe vem, ko sem si pisal v dnevnik, recimo, ne, pa nisem jaz kustos. Nisem, jaz sem pač rekel, jaz nisem muzeist, nisem arhivar, nisem birokrat, nisem zidar. Zdaj stopam na zelo trhla tla, ker na rekolekcijah večkrat je pogovor za nej, so nabavalit, valit, pa oblit, pa kaj se kaj, z njim, s kom naj se še pogovarjam. Moja identiteta se me je teplo, kot kaplan sem kapiral, v redu, sem pač outsider, župniki pa vejo. Zdaj, ko sem sam župnik, še nič ni spremenilo. To je to, ne. Ampak nekako pa to se opada. Spomnim se, ko sem bil kaplan, mi je bivši kaplan rekel, Simone, delaj take napake, ko sem jaz delal. Poglej, na iste fare, ne. Na isti fari smo vlaka plana in rekel, gledaj, še zdaj govoril o meni, kako sem tu trame zamenjal, streho, popravil pa to. In rekel, tebi mogoče ne bo govorili, samo bojo pa, mojih pa ni več. Pač, govorim, rekel sem, da bom povedal iz poveta, ne, zato se mi nijam odgovora, ni mi jasno, ne vem, kaj je poslanstvo. Zato, ker se mi zdi, da tudi ne vem, a sem poklican, da čuvam župnijo.
ali čuvam tima. Ali lovim, mislim, lovim, ali se hočem srečati s timom, ali, ker čisto rado, ker tu so pa druge številke zopet, ki mi grejo zelo v nos. Koliko časa jaz porabim za to, za to, za to? To je znamenje ljubezni. Jaz lahko zmenim ljubezen s tem. Zakaj jaz začinem on spati? Zato, ko smo kredit zeli za nov zvonik, pa tis bakar, ko ga bo tak cigani ukradili. Ali zato ne morem spati? Zato, ker me skrbi za onega, zato, ker so se tam, kaj sem, enega so ven z hiše vrgli, ali zato, ker je oni, moj Miha, ki je bil predlani pri Birmi, zdaj že živi s punco, ali ker so ono deklico mojo pelali na pumpanje v bolnico tam, ali zaradi tega ne morem spati, ali zaradi tega, kaj, to je tisto merilo, ki me bolj, kaj je moja župnija. In vedno bolj se nagibam k temu, da sej, teritorijalna župnija mora biti tegel, mora biti zemljo. Ampak kljub samo pa vidim, da ta personalna župnija prihiteva. In to, ko ste vi prej povedali, glede živih skupin, to so personalne župnije. Ne po te definicije, ampak to so ti živi ljudje, ki so... komentar, ki sem imala tak, kotiček ust sem imala tak usločil, ko ste omenjali tiste bogoslužni sodelavci. To je še vedno statistika. A ne, ko grem jaz še vedno, ko sem šel na kor, je še vedno bila gajba pira tam in so med mašo hodili pit. Tako da še ne bi govoril teh sodelavcih, številke so še vedno številke. Je bo treba še tisto gajbo reči nekam. To je realnost, tako da to je realno stanje. Tako da ne bi jaz zdaj, dve tretjini od tistih, dveh tretjin je še vedno so sateliti. Da se ne bomo zdaj nekaj tolažili, ne. Verjetno se znajo pokrižati, si note zadanejo, no, mislim, je pa ena spodbuda, pa gotovo je, ne, jaz, da zaključim, smer pa se kaže, hrepenenje se pa kaže, tudi pri vernikih, ne, koliko smo mi že nekje ali starohobitni, ali pa obupani, ali pa prestrašeni, gotovo pa pri ljudeh se pa čuti tudi eno tako hrepenenje in v meni je to tolažba, definitivno. Ali pa celo od tistih malo oddaljenih, ki jih mi imenujemo oddaljene. Zdaj, ko sem se vozil sem Ljubljana, ste rekli, ste davč. Zdaj, ste vi tudi davč od mene. Zakaj pa je Koroška davč? Koroška je v centru. Vi ste davč. Mislim. Tako je pa, ta tim je tudi v centru, a ne? Župnik je nekje tam, lek, kje živi, mimo. Zdaj, a se bova srečam, zdaj gre za to, ali ga jaz, tako ta katoliški ekumenizem, da vse naredimo za katoličane, pa vsem pokažemo, da imajo narobe, ali pa je to res pot iskanja skupaj z njim, ker končno, lej, se je pokazano, da mi tudi nimamo pojma. Ne, in ena samo refleksija in nekako, tu zdaj recimo, če samo omenim to, zdaj begunce in to, se tudi tu kaže, koliko smo mi katoličani. Kako smo tu kristjani. Pred dvema letoma smo bili glasni, pa smo na kolenih molili za Sirijo, zdaj, ko so Sirci tu, smo pa tiho, s škofje vreti, kjer ga župnika imaš, da je bil glasen, bomo župnijo sprejeli jih. Ne. To je konkretno tudi, statistika tega sicer ne govori, ampak tako je, to je tudi ena taka podoba župnije, ne vem, župnija je živ organizem, kako smo mi živi in se bo, vrekno se bo spreminjala. Malo je potrebna koraža škofov, pa naš župnikov, Farani tudi, gotovo se ukrepa nečesa, kar jim je znano, se mi tudi to, kar poznam, to se krčevito držim, ampak dobro, pa ko mi teče voda v grlo, ko pa zdravnik reče, gospod, zdaj pa tako več ne gre naprej, pa spreme tudi drug način življenja, bolj zdrav način življenja, katoliškega. Nekdo bo mogel predpisati recept, se papiš se matra, ne, se... Hvala lepa. Branko, zakaj je rab župnija imeti napisano poslanstvo? Ja, da veš, kaj bi rad, ne? Poslanstvo je, ko te nekdo zagrabi za okrovatelj, ti reče, kaj bi rad? In ti moraš v enem stavku povedati, kaj bi rad. Takrat si povedal poslanstvo, ne? Ko znaš v enem stavku povedati bistvo. In k temu nasili zapletena situacija, v kateri smo,
dokler je bil svet katoliški, dokler še sekularizacije nismo poznali, smo pač poslanstvo vedeli, ne, razdeliti zakramente, ljudi pokopati in to je to. Zdaj pa to ni dovolj in to več ne more biti poslanstvo. Papež pravi, da administracija več ni dovolj, tudi administracija zakramentov ni dovolj. Ne? In papež poziva v Evangelijo veselja k evangelizaciji. Ite ven, pravi, k misijonu. Zelo težko je nekoga, ki smo ga vzgajali 500 let, da je ovca, zdaj najenkrat nauči, da je lev. In to tudi opažamo v župnijah. Nekoga, ki je pasivno pač sprejemal, kar je cerkev delala za njega v tej tako imenovani pastorali, ne? Zdaj spremeniti v evangelizatorja je zelo težko. Ampak ravno to bi zdaj bilo naše poslanstvo. Ne? In tu je cela struktura župnije postavljena pod vprašaj, ali ta struktura, ki je bila narejena pri Tridentinskem koncilu, ali pa ki ima korenine še dlje nazaj pri karolinški reformi, ta struktura župnije, ki je mišljena za množično krščanstvo in totalno krščanstvo, ki so vsi kristijani, ne? Ali ta struktura župnije zmore ta izziv evangelizacije, nove evangelizacije. Zlasti, ker nova evangelizacija je res nova. Mi poznamo evangelizacijo, ko treba evangelizirati nekoga, ki evangelija ne pozna. Zdaj pa treba evangelizirati nas, ki smo že bili evangelizirani. In to je en taki izziv, ki še ga v zgodovini ni bilo. Smo prvič pred takim izzivom, zelo smo tako zmešani, ne vemo, kaj bi. Ne? Ker smo res prvič. En kontinent, ki je bil krščanski, ga zdaj moramo ponovno evangelizirati. In ne vemo, kako. Ne? Najlažja je pač tista, ko nas tudi obtožujejo, ampak dosti je tega v nas tako imena rekatolizacija. Da bi bilo vse tako, kot je bilo. Takrat je Božja volja bila odtisnjena v življenju župnije in to je bil Bog med nami. In tja moramo priti, da bo spet Bog med nami. Ne? To bo vse tako vredo. In te rekatolizacijske miselnosti je največ v pastoralnih delavcih. Tudi župnikih, morda tudi pri škofih, ne vem. Podzavestno, mislim. Ne? Ampak tega imamo vsi veliko v sebi. Vsakeč, ko se nam toži po starih časih, je to malo prisotno. Ne? Teh starih časih definitivno več ne bo. V Nemčiji so naredili demoskopsko raziskavo, se pravi, da so matematičnimi projekcijami naredili kakšno versko stanje čez 30-40 let v nemškem katolištvu in so rekli, mi bomo na ravni jehocov. Samo matematična projekcija. Ne? Bomo sekta. Če se ne bo zgodilo kaj vmes, Sveti Duh pa vedno preseneti, se obotovo, ampak tako kot je zdaj, vse je tudi že gospa povedla, ne? Projekcije, ki jih lahko delamo, matematične projekcije so pač temne. Torej, tu so res globoka vprašanja o župniji in taki čudež, kot je v tej knjigi opisan, je možen bolj v Ameriki kot v Evropi, ker Amerika je kot kontinent z psihologijo izziva. Ko ti v Evropi poskušaš eno metodo z Amerike prenesti, pade v prazen prostor, ker nimamo te psihologije izziva, novega, ne? Novega se bojimo, novo ogroža. Ne upamo zagrabiti novega. Zlasti pa slovenski katoliški prostor, bi rekel, od blizu opazujem te sinodalne procese od sinode naprej, od 1999 pa še prej, ko sem delal za mladinski pastoral, ene stvari, no. Mi nismo reformni, mi nimamo psihologije reformnih ljudi, Slovenci. Ne v politiki, ne v gospodarstvu, ne v cerkvi. Ne. Ampak zdaj pa so taki izzivi, ki nas bodo prisili v neko reformno obnašanje, in verjetno bomo sposobni reforme, ko bomo na kolenih. Ko bo ta statistična krivulja rešila tak zelo dol, da bomo zaradi tega biološkega faktorja, ker nas bo nastalo premalo, začeli drugače tudi župnijo dojemati, pomovati, strukturirati, ukinjati in podobno. Ne, saj to že v Evropi že to vse poteka. Ukinjene župnije. Pri nas je to, razumete, pri nas je okinjene župni žalitev Boga v naši katoliški psihologiji. Mi podzavestno mislimo, da Boga žalimo, če rečemo, da treba eno fara okiniti. Ker fara nekako je eno tis Božje volje, Božjega med nami. Ne? Smo zelo sakralizirali inštitucijo župnije.
In ta sakralizacija je funkcionirala pač do zdaj, dokler ni pač ta sekularizacija vse to podrla. Veliki izzivi, no. Hočem povedati, da gre stvari zelo na globoko, ne, bodo šle, ker drugače ne bodo kaj dosti mogli spremeniti. Samo za, recimo, temu dodatek, preberem eno misel, ki je Robert Rivers napisal ob tej knjigi. To je nek pater, ki ga pravzaprav ne poznam, ampak se navezuje na vsebino, o čemer govorimo v zvezi s to knjigo, prav takole. Priprava župnije na evangelizacijo, njen premik od vzdrževanja k misijonu, zahteva sistematično spremembo v načinu delovanja župnije. Če pastoralno vodstvo ni sposobno učinkovito dosegati te spremembe, ne bo uspešno pri izvrševanju evangelizacijskega misijona cerkve. Še več, postati misionarska župnija pomeni vključevati vse člane župnije. Vsi se morajo spremeniti. To citiram namreč zato, ker sta pravzaprav avtorja te knjige v svoji pripovedi zelo direktna in zelo transparentna, med drugim tudi poveta, da se jima je zgodilo v zgodbi, ki sta jo živela, zgodil temeljni preskok ali pa trenutek, ko se je stvar obrnila, in sicer ta je bil, ko sta ugotovila, da bo župnija živela šele takrat, ko bo oznanjevalna. Če župnija ne bo v sekularnem svetu, ki pač nima a priorno pred sabo Boga, oznanjevalna, potem se trudita za manj in gre vsakršno njuno delo, njuno načrtovanje, v bistvu vse našteje ta prav sistematično 10 velikih napak, ki sta jih storila, vse to bo šlo v prazno. Se mi zdi, da se to nekako potrjuje, ne? Upoštevaje našo drugačno psihologijo, ampak Metka, prosim te, da ne, mali stopš iz naše slovenske psihologije, ne? In z nami mogoče malo tako za intermeco deliš kakšno od svojih izkušenj, ne vem, če imaš takole nehitro kakšno pripravljeno. V glavnem, bila si, v eno leto si bila v šoli za evangelizacijo, poleg tega imaš v svojem vsakdanjem življenju, sem pa tja, tudi kakšno izkušnjo, ki mogoče izstopa iz slovenskega, katoliškega ali pa sploh krščanskega povprečja, da slišmo. No. Ja, na Dunaju sem bila v šoli za evangelizacijo in smo šli vsak teden ven na ulico na misijon, pa smo šli, ne vem, mi smo molili čez teden, res smo šli na kolena in smo se pustili pač, da nas Bog izziva, da nas izzove. Nismo delali struktur, nismo sami naumljali, kaj naj zdaj naredimo, ampak smo res prosili Boga, naj nas On pošli, tako On želi. Naj res On dela, ne da bi mi tisti, ki bi se poslali, ker nas Bog pošilja. In tako, da smo šli, ne vem, med brezdomce, pa smo nesli sendvič, pa kavo, pa se tam z njimi pogovarjali. In v bistvu tam sem jaz, to je bilo zdaj, ne vem, 12-13 let nazaj, tam sem jaz prvič v bistvu v bližnjem brezdomcu odkrila, da je v njem tudi Bog, da je v njem že, ampak da še on tega ne ve, ali pa da ga ima Bog rad, isto kot mene, da nas je Bog vse ustvaril. To so bile take globoke debate. Jaz sem videla, da vsak misijon, vsak korak ven, iz mene ven, recimo, ko vsaka odločitev za misijon je bila vedno odločitev, vedno težka, vedno sem mogla iti. Res izziv, no? Res izziv in se misli, da sem Bog, Sveti Duh nas je naredil leve. Ne? Drugo, če tam ne štajerske smet, nas je ne bi upala. In vedno sem se mogla obrniti k Bogu in še zdaj se moram, da si upam stopiti iz svojega okvira, da si upam presešti svojo človeškost, mehnost, svoj sram, svoj strah, boštvo in ja, ne vem, potem tudi, ne vem, so misionarji po velikih, so bili na mestnih misijonih, s to šolo za evangelizacijo smo šli v Nemčijo, tudi na župnijo, ko je imela 60 tisoč ljudi, ali pa smo bili, to je bilo 10-dnevni misijon, recimo, tak župnijski mestni misijon, pa v Gracu smo bili en teden. V Sloveniji smo pa tudi, sem sodelovala, recimo, na dogodkih v župnijskih misijonih, v Kranju, na župnijskem misijonu, pa v Luciji, pa Ljubljana Trnovo, Ljubljana Šmartno,
pri večjih misijonih, ko smo pa organizirali čist praktično preproste stvari, ki jih vsi zmoremo, se mi zdi. A smo pripravljen glasbeno pričevanski večer za mladino, ali smo odprli vrata cerkve preprosto, ki ni bila nikoli odprta, recimo zvečer v petek, pa smo noter naredili večer adoracije, čaščenje najsvetejšega, z res lepo glasbo, evharistično glasbo, s kitaro, z dobrimi pevci, smo svečke pržgali, da je bil res ambient, ki je kar naravno povabil ljudi v cerkvo. Ker ljudje hrepenimo, ne? Si želimo ene globine, iščemo, kdo smo, odkot prihajamo, kam gremo. Te brezciljnosti je polno. Ne? In vedno smo bili ljudje, ki smo zunaj bili, pa jih povabili preprosto v cerkvo in jaz kakšnih večjih zavrnitev nisem nikoli doživela. In to mi je spodbuda za naprej. Vedno sem pa doživela veselja, enega globokega veselja, da nekomu prinesem nekaj največ, kar je in tega se ne da kupiti. Ne? Jaz sem srečna, ko me Bog sprejema, ko me Bog pozna in tebe ljubi, tebe sprejema, tebe pozna. Samo to in je že dovolj. Se pravi, kad bi en berač, jaz, ko sem čisto Boga, drug mu prinesla kruh. Eno. Hvala lepa. Meta, lahko še nekaj prosim za mogoče kakšno posebno podelitev o branju te knjige. Predvidevam, da si jo zelo nadrobno morala brati za prevajanje. A ti tudi osebno kaj je dana? Ja, res je. Ja. V bistvu, kar sem tako bila najbolj presenečena, no, pri tej knjigi na tema dvema avtorima, kako sta odkrita, kako sta si upala priznati svoje napake, svoje slabosti, to, ker sta pač naredila ali pa delala narobe. In sta zelo taka, direktna, ne, v tem svojem pisanju. Povesta brez olepševanja, ne, kakšno stanje je. Tako, kot smo že slišali, ni glih tako lepo, ne, preveč, mogoče malo depresivno, ampak kar je meni osebno veliko pomenilo, je to, da one dva nista obupala, ne, da sta najdla pot ven iz tega, ne, in tudi, da sta nekak presegla tisto, če, a ne, tisto mogoče one predsotke, ki sta jih imela do drugih krščanskih skupnosti, ne, do protestantov, pa sta se zgledvala po njih, ne, pa pač ustrajata, da sta še vedno povsem katoliška, ne, ampak da sta priznala, da pač ene stvari oni bolj obvladajo, ne. In v bistvu res, ko sem brala, ne vem, ja, veliko je bilo takih stvari, no, recimo te programe, ki jih imata za mladino, za otroke, ne, tudi sama imam mehne otroke, in ko sem brala tisto, kaj imajo, ne, sem si rekla, v taki župniji bi pa jaz živela, ne, tu bi pa jaz rada, ne. Malo sem jim bila nevrščljiva, no, tako, ne, ker sta si upala, no, ker sta imela ta poguma, ne, tako, kot smo rekli, da ga mogoče manjka, ne, nam. Tako da to mi je bila ena taka svetla točka upanja, no, da mogoče pa takrat, ko bomo pa čist na tleh, ne, bomo pa zbrali ta pogum, pa naredili stvari drugačno, kot smo navajeni, ali pa pač, ne. Hvala lepa. Rad bi citiral pravzaprav prve tri napake, ki jih avtorje omenjata, ostalih sedem si boste prebrali sami. Najprej pravta. Predvidevala sva, da če bodova delala bolj in bolje, bodo ljudje rasli v zrelosti in predanosti. Napaka številka ena, nadzirati vse. Druga, mislila sva, da če bova delala bolj in bolje, bodo ljudje samodejni dajali več v klepaju denarja. Tretja, zdelo se nama je samoumevno, da če bova delala bolj in bolje, se bodo ljudje samodejno vključili in pomagali. Aleš, citiram, pardon, rekel sem vam tri, ampak citiram še zadnjo, ne? Prav to takole. Mislila sva, da bo to lahko.
In prav ta napaka, ki so jo naredila, je bila ta, da sva vodila brez ponižnosti. A lahko malo komentiraš, mogoče te napake? Te napake, ja, te napake, posebno tale tretja, no, mi je odzvanja v ušesu. Velikrat v starši to delamo, ne, da mislimo, če bomo mi starši delali več in bolje, se bojo otroci samo dejno vključili v pomoč pri gospodinstvu. Ne bodo se, ne. Strkljali jih bomo in na zelo podoben način se strkljamo tudi župljani. Zato je ta dramatičen zasuk, ki sta ga naredila. Zdaj bomo pa crkvenim ljudem pa dali pa še več. Ne, to se pravi, od one dva sta imela gotovila potrošniške kristjane. Mi pridemo pa... in potrošnika ne more zadovoljiti. Potrošnik v potrošniški družbi rabi več, več, več in več in z več in bolje ne bo šlo. Ne? Ker potrošnik ni nikoli zadovoljen, po definiciji ni zadovoljen, noče biti zadovoljen. Ne? In tako tudi mi, prej Simon govor, en križ dam za 2 metra na levo, pa so župljani nejevoljni. Ne? To se pravi, iz tega, ta preskok se mi zdi pomembno, no, še enkrat pravim, povabiti ljudi, da bodo naredili. In jaz menim, da župljani smo taki, da bi kaj naredili, ne? Ko bi se, ampak voditelj mora storiti korak stran, mora povabiti, pa se tudi umakniti pravzaprav. In, magari, če kakšna stvar tudi propade. Ne? Če si stvar ne more živeti brez župnika, si verjetno ta stvar ne zasluži, da živi. Spravimo, ne? In mi smo naši župniji naredili spisek vseh dejavnosti, ki jih izvajamo. In smo tudi že napisali, kdo je za kaj odgovoren. In če imamo odgovornega, ne, pa da ni župnik, potem naj to živi. Župnik je rekel, jaz ne bom podiral nič in ima prav. Ne bom pa tudi podpiral nekaj, ki živi samo zaradi tega, ker sem jaz 100% zdrav. In sem vesel te naravnanosti. In se pač treba umakniti, povabiti, umakniti in dati odgovornost. In tudi, ko smo prej malo govorili o poslanstvu, vključiti ljudi v te poslanstvo, da upišejo, tima timonijoma vsazga svoje župnije, da ga poskušamo, da jih imamo v glavi, da imamo poslanstvo, tako kot je Branko vas prelepril za kravatic. Ne? Ja, kar bolj. Ja. Da bomo vsi župnjani, ne, vsaj člani župnijskega pastoralnega sveta za začetek, najprej župnik, pa potem recimo mi in potem tako naprej, vedel, ko nas bi kdo prijel za kravatic, zakaj je tukaj ta župnija. Še en hujši test je, bar test, ko moraš pijanemu človeku razložiti poslanstvo, kako ga dobro razumije. Tako dobro moraš poznati poslanstvo, da je zasidrano v glavo župnika kot voditelja župnije. Pa posto te moderator, ti si voditelj tam župnije. Težko izrečemo ta izraz, ker je nekako iz poslovnega sveta skoraj kompromitirana. Ne? Ampak dajmo mu župniku voditeljsko vlogo in zdravo. In smo že imeli seminar v Mariborski škofiji. Župnik kot voditeljev malih občestev. Kaj je dober, ne? To je to. In župnik naj poskrbi za to, da bodo te voditelji malih občestev dobri. Da bodo znali, pa zmogli, pa tako, ki jih lepo opišeta, one dva te, ki jih zaposlujeta, pa jih ne zaposlujeta vse, ko rečeta, da nekoga zaposlite, ga ne zaposlita, tako da ga vzamete v službo in ga plačujete, ampak ko nekoga vzamete, zelo jasno zdefinirate, kakšen naj bo ta človek. Ne? Naj bo najprej značajen, potem naj pa tudi zna. In to je to. Taki naj bodo voditelji, jih je treba lepo skrbno izbrati po župniji in jih je dovolj. Jaz verjamem, da jih je dovolj, sam župnik se more po moje malo umakniti. Povabiti, pa potem umakniti, pa dati odgovornost. Ne vem, sem odgovoril kaj na vprašanje, ali je to tako? Sam že tako?